Po zlatemu soncu ni do milosti in ko klesti posenkar ob sveti, zato beg po stopinjah, jamskih škratov in celo v njihovih škornjih in za nameček, verjeli ali ne, v toplih oblačilih. In the cave it was just good to have three pairs of socks, very warm and heavy, and also this kind of equipment of garments that you see. Se za 4-urni potem po križni jami, ko čebula odene italijanska obiskovalka Nora, kako tudi ne, če pa je v podzemnem svetu pičlih 8 stopinj. Zato po jami pred vročinsko pripeko korake že ubira Aleš Šuštar, navdušen. Mi je to všeč v bistvu, ko imaš svojo lučko in vse ostalo pa reč po temno. Zato so tu doma polhi in otot njihove sledi vse do vode, da se tako jamski vodnik Alojz Troha napojijo v majhnih lužah ali pa večjih, jezerskih in posem bistrih. No in ta lepa zelena voda ni zelena od trave, ampak je zelena od apnenca, kjer stopljen vode. Apnenec, ki gradi mogočne kapnike, posejane tudi o prvem jezeru, po katerem drsi rumenko s pogledom v strop na kapnike in njihove bleščice, tokrat brez gostiteljev. Trenutno ni enega netopira, da bom ga pokazal, ampak... Če prijete, če zimo bojo veseli tukaj kot suha hruška po stropu. Kot je njega dni v jami mrgolelo jamskih medvedov, prav tako na zimskem spanju do izumrtja v ledeni dobi medvedov orjakov. No, lobanja, ki gledamo, je ena izmed treh velikih lobanj izkopanih ob zadnjem izkopavanju 2001. Tu je lobanja tona 200 težkega medveda. Do dobra ohlajenega, kot so ohlajeni jamski navdušenci in z njimi Matejka Hčin. V poletnem času je to res v bistvu brez primere osvežitev, boljš kot kakršnokoli morje. Ker se tu hlad pomeša z romantiko, pravličnostjo in poučnostjo.